Približujemo se zunanjemu delu vrtnega centra Gašperlin, kjer so na voljo številne rastline za dom in vrt, kot tudi seveda teraso. Tukaj je še vedno nekaj rastlin, ki so na voljo za vrt, se pravi sadike zelenjave. Vse leto, celo sezono so sadike aktualne, tako da glede na letni čas dobite prav tisto, kar se sadi v določenem letnem času. Vrtni center Gašperlin ima izjemno bogato ponudbo najrazličnejšega jagodičevja, od ameriških borovnic do vinske trte, kivija. Potem so tukaj, no in če dobro pogledate, vidite številne plodove, se pravi rastline, ki jih danes kupite, boste kmalu lahko že uživali, saj so plodovi že rdeči in vijolični. Pred nama je rastlina hmelja. Verjetno kakšnega hmeljarstva se v domačem logu ne boste šli, ampak je izjemno lepa dekorativna rastlina. Pred nama so sadike sadnega drevja, prav tako mnoge s plodovi, ki so posajene v lonce, kar pomeni, da jih lahko sadimo, presajamo vse leto in ni nobenega problema. Tam zadaj pa je še vedno bogata ponudba tako občudovane in željene fige violete. To je figa, ki uspeva tudi v celinski Sloveniji in prav tako sadike, ki jih boste kupili danes, imajo že plodove. V vrtnem centru Gašperlin imajo izjemno bogato ponudbo javorjev. Za tiste, ki ste ljubitelji javorjev, tu lahko najdete resnično rastline za vsak okus. Drobno listni, večji listi, bolj in manj nasekani listi, obrobljeni z rdečo, kratka popolnoma rdeči, zeleni z rdečo obrobo. Sortimen je izjemno pester in tudi velikost rastlin je različna, od najmanjših do največjih, ki vam lahko nudijo že bogato senco. Vrtni bonsaji so posebne rastline za posebne vrtove, kjer je veliko prostora, da pridejo do veljave, da pridejo do izraza njihove oblike. Seveda takšne oblike tudi vzdržujemo z redno rezjo. Primerki, ki so na voljo v vrtnem centru Gašperlin, pa so tudi takšni posebni, kot jih lahko občudujete na posnetku. V vrtnem centru Gašperlin so na voljo številni iglavci. Večji, manjši, torej plazeči, pokončno rastoči, pred nami so številni borovci, dekorativni borovci, smreke, srebrna, navadna, macesen, povišujoč macesen, razni hamaciperusi, ki so lahko samostojne rastline ali pa posebne dekorativne, torej pica konika, počasi rastoča, kompaktna smreka, sivi, srebrni in rumeni iglavci. Sedaj je zelo popularna tudi tisa, ki je dober nadomestek za žive meje, ki so v preteklih letih utrpele škodo zaradi številnih škodljivcev. Rastline, ki so sedaj na voljo, so mnogo bolj trpežne in pa brez velikih težav jih lahko gojimo, se pravi tako posamično v skupinah ali pa za žive meje. Možnosti je veliko.